Živjo, današnji vlog bo malo drugačen. In sicer... Živjo, današnji vlog bo malo drugačen. Pred parimi dnevi sva s Klaudijo šli na avtobus proti Oaxaki in jaz sem si zloadala podcast A ideja. Epizoda številka 13, vodi ga Klemen in gost je bil Urban. Naslov pa se je glasil takole. Polarnost spolnih energij, ustvarjalnost, ljubezen in zavedanje. Zdelo se mi je, da bom najbrž pridobila kaj dobrega v tem podcastu. Nisem pa si mislila, da me bo tako potegnil noter. V zadnjem času se me res noben podcast ni tako dotaknil in na tako strjen način povedal stvari, s katerimi se jaz ukvarjam pri svojem osebnem razvoju in pri raziskovanju tega sveta. V meni je vzbudil željo, da sestavim tale vlog in ga hkrati naredim najbolj osebnega do zdaj, v njemu se bom pa pač dotaknila enakih tematih, kot sta se jih ona dva. Kot prvo se podcast začne z knjigo War of Art. Knjigo War of Art mi je Klemen predlagal, ko sem bila v Indiji in nikoli ne bom pozabila, kako sem jo brala na avtobusu v Ladaku in si sem tako mislila, ja. Sama se kot nek kreator, ustvarjalec veliko soočam z stvarmi, ki jih omenjam v knjigi. Te pa so. Autentičnost. Bežanje od tega, kar v resnici smo. Kako je naš ego čist prestrašen, da bi bil to, kar v resnici je. In kako delati na tem uporu, ko ga imamo na poti, dobiti tisto, kar mi v resnici smo. Ker veliko sem se ukvarjala s tem, zakaj sploh pišem kuharski blog. Zakaj pišem blog nasploh? Zakaj želim te stvari dajati navzven? Zakaj želim videe pokazati javnosti? Čeprav sta fotografija in pisanje res del mene že, odkar sem bila najstnica. In od nekde sem to želela pokazati ljudem. Ampak vsak je tukaj prišel nek sram pred tem, da se nepotrebno izpostavljaš ali pa kaj podobnega. In gost Urban je tako dobro povedal, kaj on čuti. Ko se sooča z nekimi strahovi, ko ne more ustvarjati. In to je, jaz gorim. Rekel je, jaz gorim, če ne morem teh stvari dati ven. In to je najbolj točen opis, kako se jaz počutim. Takrat, ko sama sebe bremzam, imam neke mi glasove proti svojemu ustvarjanju. Ja, kar dolgo časa sem se ukvarjala s tem. Odkje je ta potreba po delitvi? Pa sem po eni zelo globoki izkušnji v Mehiki v bistvu prišla do dna. Ker jaz sem želim ljudem pokazati, kako je ta svet lep. Da ga skupaj raziskujemo, si pomagamo, se povezujemo. In zato nisem samo blogerka hrane in zato ne pišem samo o potovanjih. Zato je pač Current Love and cel spektr raziskovanja življenja. Ker se je začel res iz moje pristne želje potem, ne iz biznisa. In neverjetno je, kot sem jaz druge spraševala, pa kaj naj s tem Current Love? Pa naj še nadaljujem, pa naj kar neham, pa kam to sploh pele? Ampak v bistvu vse veš odgovor. Ker to, kar delaš, prihaja srca in nadaljuješ s tem. Ne glede na to, da nimaš veliko followerjev in da nimaš ne vem kakšnih bleščečih sponzorstv. Poleg tega v podcastu omenta še eno stvar, ki se mi ful velikat rola po mislih, ko si planiram svoje življenje. In to je obžalovanje. Večkrat pridem v nek trenutek, ko se moram za kaj odločiti. In takrat res pomislim, sem na to, da jaz kasneje v življenju stvari ne želim obžalovati. In ja, ne želim se sprašovati, kaj bi bilo, če bi tisti osebi tisto rekla in kaj bi bilo, če bi tisto naredila. Želim slediti temu občutku v trebuhu, čeprav se včasih čist stepe za razumom. Ali pa je mogoče izven zone obdobja. To je nekaj, kar treniram vsak dan. Zajadrala sta tudi malo na pogovor o sreči. Kako jo sami oblikujemo, kako se vrača nazaj, kako živeti v trenutku. In ja, to s tem se kar veliko ukvarjam, ker se zelo zavedam tega, da smo sami krojači svoje sreče. Zato probam čim manj stvari, ki so izven mene, kriviti za to, kako se jaz počutim. Sta pa že na začetku podcasta govorila o ženskih in moških energijah in o prepletanju leteh in kako se skrivajo v... vsaka se skrivajo obe plati. To mi je bilo zelo všeč, sta pa potem kasneje nadaljevala pogovor še o iskrenosti v partnerskem odnosu. In po mojem mnenju sta res vrhunsko razdelala iskren partnerski odnos. Tole bo mogoče zelo osebno, ampak s Klemnom, mojim partnerjem, imamo zelo iskren partnerski odnos. Nisem še imela tako iskrenega odnosa v življenju. Tako da, ko sta fanta v podcastu načela vprašanje, ali partnerju poveš, da si se zaljubil? Je odgovor ja. In vsekakor je odgovor ja. Ker iz najine osebne izkušnje lahko z drugimi človeškimi biti doživljaš veliko povezanosti, energije, sočutja, nežnosti. In nekaj čudovitega je, če si lahko s svojim partnerjem deliš to, kar si začutil. Ja, po mojem mnenju, kar šteje, da si vsak zase, pa skupaj doživljaš ljubav.
Proti koncu je Klemen vprašal Urbana, če je srečen in ta mu odgovori, da ni. In da se mu to tudi ne zdi tako zelo pomembno, kar je ful zanimiva opaska v tem svetu popolnosti in nekih pričakovanj, da smo kar skozi srečni nasmejani. Kar je rekel, da se mu pa zdi pomembno, je pa to, da smo budni. In to se mi je zdelo vrhunsko. Ker če si buden, se zobvežeš, da si sem priča temu življenju. Ne sem priča, ampak da si tudi buden v smislu svojih dejanj in akcij. To mi je bilo zelo všeč. Je pa na moji poti, ko raziskujem to srečo in kaj sploh sreča je, mi zelo pomaga, da delam na navezanosti na vesele trenutke in tudi na žalostne trenutke. Ker se mi zdi, da smo tako navezani, da bodo veseli trenutki morajo trajati zavedno in žalostni. Imamo strah, da bodo trajali, sem še 5 sekund le. Tako da če v bistvu veš, da itak bo vse minilo, to stvari malo lažje. Kar veliko sem povedala. Zdaj pa sem še želela zaključiti z zadnjo temo in to je povezanost. Jaz vsekakor mislim, da je samota zelo veliko vredna in da se ogromno lahko naučimo samo v samoti, biti sami sabo s svojimi mislimi. To sem se jaz naučila prek meditacije Vipassana in ni mi bilo preveč lahko kot ekstravertiranemu človeku, ki nenehno išče stik z ljudmi, ampak zelo vredna izkušnja. Ampak veliko sreče izhaja iz povezovanja in jaz mislim, da 1+1 je več kot 2. S tem bi tudi zaključila današnji vlog. Spodaj sem vam prilimala podcast, ga lahko poslušate. Upam, da vas bo inspiriral tako kot je mene. Mejte se radi, mejte radi ljudi okrog sebe. Lepo se mejte in adio.